Na račun Solkanske fontane sva naštepala točno 80 km. Je v naselju Villaggio del Pescatore tudi dinozaver. A je vse zaparkirano ali je samo zaparkirano? Evo, pa sva na morju. Pa smo čist dol na tleh. Tole je Porto Piccolo. Živjo nedelja, 13. september, ob enih popoldan. V Novi Gorici se je segrelo do 31 stopinj. Midva z ženo sva se pa odpravila s kolesi na morje. Zaenkrat imava v načrtu, da obiščeva Sesljan. Zapeljala sva se kar v Italijo in to direktno na glavno cesto Gorica-Trst. Pot naju bo peljala mimo goriškega letališča in mimo italijanske tovarne Pipistrel, potem pa naprej čez Štivan v Sesljan. Pot do Sesljana je sorazmerno ravna, je pa potrebno vedeti, da so do Štivana enakomerno razporejeni trije blažji vzponi. Zadnji 4. vzpon je pa v samo naselje Sesljan. Te vzponi pomenijo nekako tako, da hitrost pade tam na 15 do 18 km/h. Se pravi, gre samo malo počasneje, niso pa pretirano težki. Ob nedeljah popoldne zna biti ta cesta precej prazna. Se pa zgodi, da promet prihaja v valovih, tako da kar naenkrat pride mimo 4, 5, 6 vozil, potem pa spet nekaj časa ni nič. Poglejte, na vrh skale dva volkova, tulita proti Sloveniji. Tako, po 30 km sva prispela v Sesljan. Peljala se bova čist do konca naselja, ker bi vam na vrhu rada nekaj pokazala. Tole je Porto Piccolo. Nekdanji zapuščen kamnolom, spremenjen v naselje bogatašev. Elita plačuje približno 7500 € za kvadratni meter nepremičnine. Naš me je pripeljal pa na morje danes. Zdaj bova šla verjetno še dol, prav do morja bova šla. Mogoče. Mogoče. Ok, čudovito je. Čin čin. To je pa pogled na Sesljan še z druge strani. Porto Piccolo je tam čisto od zadaj. Kaže, da je od spodaj na obali kar precej gneče. Zapeljeva se dol pa pogledava, kakšno je. A je vse zaparkirano ali je samo zaparkirano? Nima smisla, da se tukaj gužvamo. Pa smo čist dol na tleh. Zdaj imam pa še eno idejo. Ja, da greva nazaj gor na vrh. Super. Vzpon od obale gor je od začetka precej trd, potem pa se zravna in je kar sprejemljiv. Kaj bi rekla, je bil trd vzpon? Malo, ja, na začetku. Potem je pa šlo lepo. Ni bilo sile, ne? Gremo, fraj. Ribiško naselje. Villaggio del Pescatore. Če se je kdorkoli kdaj spraševal, kaj ta kraj dela tukaj in zakaj se gre, naj naslednjič samo zavije, ne more zgrešiti. Vsekakor upoštevajte moj nasvet in zapuščajte ribiškega naselja, če ne zavijete še čez ta mostiček na drugo stran. Naokrog so parkirane barke in čolni, v sredini pa teniška igrišča in tudi en lep lokal.
Sicer pa še ena stvar, poleg vodnega vira in tega otočka je v naselju Villaggio del Pescatore tudi dinozaver. Več podrobnosti in morebitne linke bom dal pa v opis videa. Pa še ena luštna cerkica tle na vogalu med oljkami. Ponovno sledi en manjši vzponček od obale nazaj gor do glavne ceste. To je pa tudi ena super zanimiva stvar. Izvir reke Timave, to je kraška ponikalnica. Reka predstavlja 1/3 Timave, druge 2/3 pa reka Vipava in Soča. Po 1 ali 2 kilometrih se pa reka že izlije v morje. Čau! Gremo naprej. Zdaj bova preskočila Monfalcone in naslednja postaja je Redipulja. Evo pa sva v Redipulji. Tukaj, če je le odprt lokal, bova naredila en postanek. Kakor vidi moje izurjeno oko, je lokal odprt. Dober tek, ali kako se reče. Tukaj v Redipulji ponavadi izkoristimo še ta WC, zato da natočimo svežo vodo. Malo je zapihal vzhodnik, ampak večjih preglavic do doma ne bova imela zaradi tega. Proti domu se vračava po stranski cesti ob Soči, ki je temu primerno hladna in senčna. Dober tek. Hvala. Zdaj imamo tudi mi svojo Melanijo tukaj. Preden zaključiva, pa še posnamem Solkansko fontano. Tako, na račun Solkanske fontane sva naštepala točno 80 km v 3 urah in pol. Lep izlet, super temperatura, na koncu se je malce shladilo, čudovito izkoriščena nedelja. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.